Spoštovane bralke in bralci večera, poletje se počasi približuje k koncu. Dopusti se končujejo, približuje se šola. V tradiciji tega končevanja poletja pa je seveda tudi, da na nek način to obdobje zaključimo s večerovim piknikom. Zato vas, spoštovane bralke in bralci, vabimo v skoke. Vabimo vas na športno letališče, kjer bo za vas na voljo vse. Od dobre glasbe, čevapov za 1 euro, letalski vragoli, delavnic za otroke in vsega ostalega. Predvsem pa si želimo novinarke in novinarji večera druženja z vami. Srečujemo se velikokrat, ampak jutri si želimo z vami preživeti popoldne v nekoliko bolj neformalnem vzdušju. Zato vas vabimo jutri že od 11. ure naprej v skoke. Tam vas pričakujemo, dobre volje, zagnani, polni energije in pridite takšni, tja tudi vi. Se vidimo!